folka zanima, kva si jaz mislim v dodatkov. Pa zato sem si pač te najbolj nujne ven zbral, danes smo rekli eno od omega 3, zdaj tako, jaz ful zagovarjam dodatke. In un, ki me pozna, ve, da sem pri hrani zelo zbirčen, ker bo verjeten, ko je vprašanje, jo imaš ful v hran. Ok, res, ribe, oreščki, semena, pač jaz tega ne jem, čist realno, ker mi za nič, pač, ker sam zavoham ribo, mi gre na bruhane, zato je bolj, da pač pojem dodatek, pa dam vnos v svoj telo, tist, ki ga rabim, ki vem, da ga nujem rabim, ali pa, da sploh ne jem tega. Tako da, najbolj na izi, poješ, pocen, to je to. Jaz ne bi zdaj ful dolgovezil, pač od določenega izdelka, ker to ni moj stil, ker vsi dobro vemo, ne, da so omega 3 ful pomembne, ne vem, za možgane, za srce, znižuje holesterol in tako naprej. Ampak, ne, takrat, ko se gre za naš zdravje, ne, bomo vsi šparali. Vsak bi rad sam mišično maso, six-pack hud, ne, noben se pa ne zaveda, da, lejte, če telo, če nam imunski sistem ne deluje tako, kot more, je v česa mislite, da vrasla mišična masa? V česa mislite, da mu dobro zgleda? Tudi malo skršen ne ve, ne, ki mi pišejo, pač koliko bi zdaj dejansk rabil omega 3. Ne. Lejte, ne moramo to tako gledati. Jaz bom pojel normalen človek, brez da trenira, se pravi, brez da je aktiven, bi rabil vsaj ne 2 do 3 grame omega 3 pojesti, zaužiti na dan. Zdaj je aktiven človek, bi rabil vsaj 10 gramov do 15 gramov. To pomeni, ena tableta ima 1 gram. Se pravi, vsaj 2 do 3 na dan človek, ki ne dela nič. Pa vsaj 10 do 15 človek, ki je aktiven, ki ful trenira. Se pravi, to je res ful pomemben. Zdaj pa imam primer, ki sem svojemu očetu dal, pa nesel za zdravje omega 3. O, rok, pa se nam basal s tem tabletem. Lej, ne to gledati to tako, ne. To je pač tableta za to, da je lažji za zmer, da je lažji za prenašati, drugače pa to en navaden ribi ole. Tako da ne se bat, ne bote tabletoman, če bote pojeli 10 omega na dan. To je zdrav, za vas. Verjemte mi, pričer ve, koja dela. Imamo pa zdaj tudi en problem, ne. Imamo kakšenega verjeten, ki ne mara ne rib, ne oreščkov, pa ne bi dodatkov, a ne. Za tega imamo pa alternativo, po posebni pričer metodi, res, da je majhen dražja, ampak okej, nema veze. Lejte, tukaj sem prinesel 2 zlate ribce na dan, pa je to to. Dobar tek.